Nova Suzuki Vitara? Ne, ni nova. Tole je v bistvu že generacija, ki stara 10 let. Pa jih prenavljajo, no in zdaj je prišla še naslednja prenova. Kaj je drugačnega? Je v bistvu na zunaj nekaj veliko. Ne? Tele ledice dnevne so se postavile sedaj navpično. Ha, pa motori so enaki, notranjost je precej enaka. Je pa nekaj več asistenčnih sistemov. Za motorje imaš dva 1,4 turbo polnjenega, ki ga že poznamo, in pa 1,5 ne turbo polnjenega, ki ima malo večji električni motor. Sta pa oba hibrida, v bistvu, blaga hibrida. Se bi se naslonil, klele, pa je toliko vroče v tem poletnem času, da se niti ne morem, ker se bom opekel. Ampak 1,4 litrski, 4-cilindrski turbo polnjen bencinski motor. Jaz mislim, da je tole en najboljših, če ne najboljših Suzukijevih motorjev, zato ker temu avto res fajn pripada. Za dosti moči, za dosti navora, tih je, umirjen, lep zvok ima, pa še precej nizko porabo v bistvu, glede na to, da je to pogon na vsa kolesa. Je pa tukaj notri toliko prostora, halo, da bi se še kakšen V6 skril. V notranjosti, kot sem rekel, tudi ni kakšnih ogromnih sprememb. In čeprav je avto zelo prijeten, moram reči, da mečkano se že sti staromoden, ko se notri usedeš. Ne? Saj imaš tukaj nekaj mehkih površin, ampak tale plastika je trda in taka, zgleda starinska, že iz 80-ih ne? Na vratih. Drugače pa imaš, ja, analogne instrumente, digitalni računalnik za potovalni računalnik, imaš infotainment zaslon, ki je kar v redu, in pa fizične gumbe tukaj za klimatiziranje, kar je super. Tudi fizične gumbe za gretje sedežev, fizični gumb za izbiro voznega profila, fizične gumbe na volanu, skratka fizično, kar je v tem času res že en velik plus. Au! Če se usedem zadaj, sedim za sabo takole zelo udobno in imam še veliko prostora tako za noge spodaj, kot tudi za kolena. Tako da zadaj se ne bojo potniki pritoževali. Je pa res, ne, da jaz sem poprečna višine, pa se že dotikam tukaj stropa z glavo. Moj kolega, ki ima pa 196 cm, pa lahko sedi na voznikovem sedežu, kjer je streha za las mogoče še višja in se tudi praktično dotika strehe. Tako da, če si višje rasti... Ta Vitara ima zadaj tudi kar nekaj prostora, zdaj ne bom govoril praktično na čisto litrih, ampak vsa naša oprema, jaz imam vedno to za neko referenco, gre notri kar recimo brez problema, lahko bi še kakšne stvari noter dal. Tule na vogalih imaš takele prostorčke za kakšne manjše zadeve, recimo fotoaparat, da se ne vozijo naokoli, pa še lahko odpreš tole spodno podlogo in še notri kaj spraviš. Tako da ni ogromno prostora, ne boš s tem prevažal kakšnih omar, razen če boš podrl zadnje sedeže, ampak je pa zadosti za vsak dan, za normalno življenje. Ta Vitara je prav perfektna za takele področja. Za majhne vasice, v hribih, v gorah, zato ker, evo, zdaj uporabljam hill descent, se pravi spustim zavoro in avto sam lepo zavira. Skratka, avto je zadosti visok, zadosti mehek, za takele lukne, za makadamske poti, tudi za blatne poti, ima zelo dober pogon na vsa 4 kolesa. Vem, sem ga že preskušal, lahko res orang prideš po različnih poteh, tudi z drugimi, Suzuki Swiftom in Suzuki Ignisom recimo, so zelo sposobna vozila, da ne govorimo o Jimnyju, ki ima tudi reduktor in tako naprej, ne, tale Vitara ga nima. Ampak zabavno je, pa še v bistvu en plus te malo zastarele trde plastike je to, da če kaj delaš zunaj, pa si kaj blaten, ne, ti ne bo prav hudo, da si kaj popackal, zato ker bo zelo, zelo zlahka se to počistilo. Zdaj sem se pa zapeljal do neke hiše osebne, tako da moramo jih popackati. Tako da sem tole svojo nalogo nekako malo zamočil. Ne? Jaz sem skušal najti kakšno res zanimivo, dobro off-road pot, pa nisem nič posebnega našel. Tako da zdaj smo tukaj nazaj na asfaltirani poti. Kar je pa tudi druga stran tele Vitare. Ne? Tole ni avto samo za vožno po nekih brezpotih pa razbitih cestah.
Uporabljal sem ga tudi v Ljubljani, na avtocestah in moram reči, da se posod res dobro obnese. Pa še nekaj je, ne? Včasih si rečeš, joj, zakaj tako mehne motorje dajo avtomobile? Prvič, dobro, ta ima, nima 3 cilindrov, ima 4 cilindre, je pa samo 1,4 litre. Ne? Ampak moram reči, da mi je to eden najbrž najboljši Suzuki-ov motor, mogoče še tisti, ki je malo bolj navit v Suzuki Swiftu, ampak Suzuki Swift Sportu, ampak moram reči, da je res cukrček je, no? Ravno prav za tale avto in poraba je 5 litrov in pol tam neko poprečje, če se voziš po avtocestah, pa taki cestah, pa mečkano offroada, 5 litrov pa pol, s tem, da je avto dvignen, da ima pogon na vsa kolesa ves čas, zelo dobra poraba.